No, zdaj bi pa par besed, me Franci spomnil, da naj povedamo o enem čudežu. Čudežu, pač, kaj se je zgodilo pri naši vitkini v Mariboru. Zdaj, jaz sem to sicer že slišal tudi od nje, ampak koliko se bom spomnil, povedal nekaj stvari, sem si zapisal, kaj mi je tudi Franci rekel. Torej, enkrat se je iz Ptuja en moški je prišel k njej, ki je oslepel in je pač zvedel za našo vitkinjo in je šel k njej in sta molila. In Marija, ker je slišala našo mati Marijo in njeno sporočilo, kaj je rekla, je potem povedala. In naša mati je rekla za tega gospoda: ne delaj več tega, kar delaš. No, potem sta molila in on je šel. V bistvu ni nič vedela, kaj ta gospod je, razen tega, da je iz Ptuja, kakor je rekel. No, potem je prišel še enkrat nazaj, v bistvu se je stanje poslabšalo, da je takrat še malo, čisto malenkost videl, v bistvu se je stanje poslabšalo in je pol menda dokončno čisto oslepel. In potem je prišel nazaj. Mislim, da ko je dokončno oslepel, je prišel nazaj, prišel, da ga je mogel tudi pripeljati, ne? Je prišel nazaj in je povedal in je obljubil, da več tega ne bo delal in potem je v kratkem spregledal, je bil pa ginekolog. Torej, ubijal je otroke. Torej, po obljubi, da tega več ne bo delal, je spregledal. A mislim, da sem približno točno povedal, o čem se je šlo. No, pa bodite blagoslovljeni tudi s takim čudežem. Škoda, ker cerkev drži politično in zaradi tega je tudi odpad tako velik, da recimo ne testirajo duha po svetem pismu, ampak dobesedno. Recimo, take milostne vice, kot je naša vitkinja, dobesedno blokirajo in jo držijo ob strani. Sami pa, kakor vemo, podpirajo politike. Te politiki so pa seveda uzakonili in vedno in še dan danes je uzakonjeno ubijanje otrok. Torej, kakor veste, katoliška duhovščina bo šla čez enako zmasakriranje, kakor otroci. To je seveda Božja sodba, jaz bi mogel pa soditi. Jaz sem bil sodnik tega se ne da zanikati. Sem tudi takoj video naredil o tem in vsi to do danes veste. Ena od zanimivih seveda zadev je to, odkar me je gospod pred tem učil, kaj sem povedal, ne, ko mi je pokazal otroke, kako jih pošljejo čez minska polja, ne? In potem me je prosil za tiste vojake milosti, samo za njih. Ampak oni imajo tisti vojaki, kateri otroke pošiljajo čez minska polja, imajo, mogoče bom največ o tem povedal, imajo, ne bom rekel opravičilo, ampak imajo neko ozadje in ozadje je lahko hudo. Ozadje ni enostavno. Katoliška duhovščina pa nima nobenega razloga, ni nobenega ozadja. Zato nehajte podpirati katoliški duhovščini in vsi, ki jo poslušate, povejte katoliškim duhovnikom, nehajte odpirati te politike. Niti ene na desnici, niti ene. Niti še doma ali neke druge nove. Niti ene. Ratek morate tako kot prvi kristijani. Ni drugače. Torej, duhovščina nima opravičila. Ga nima. Zato je tudi sodba taka. Zato sem jim tudi moral soditi. In se očitno moram pripravljati za sodnika, kakor tudi prerok, doktor Uro. To je relativno dosti očitno.
da če ne drugim, vsaj meni. Ne. Niti ni pomembno toliko, koliko drugim, ampak je pa to, kot sem že povedal, itak čisto drugače, kot te Bog uči, ko pa da greš čez nek pravni sistem. Čeprav osnove prava sem pač, ker sem s pravniki bil in sem je tako tudi mene gospa učila, da jih moram poznati in sem seveda jih spoznal. Obstajajo pa seveda različne vrste prava. Tudi šeriatsko, naprimer, tudi to moram približno poznati. Torej, ja, ne, hude stvari so pred nami. Bog vas blagoslovi. Bog blagoslovi Izrael. Molite se za splavljene, ubite otroke, vključno z mano vred. In širite tudi z mano vred po spoznanju, da bo čim več ljudi spoznalo, da se bo čim več ljudi lahko rešilo, da bojo resno spoznali, kaj se dogaja, zakaj se dogaja in da bodo šli po poti odrešenja resno, ne, tudi duhovniki, nekateri duhovniki, kaj bo dostalo od katoliške duhovščine po njenem zmasakriranju, v bistvu danes tega momenta itak ne vemo.